Pozdravljeni! Danes vam bom predstavila eno najsodobnejših tehnologij 3D tiskanja, to je Multi-Jet Fusion tehnologija, ki jo je razvil HP. 3D tiskalnik deluje na način, da selektivno nanaša tekočino, tako imenovani inkjet, po praškastem materialu, običajno je to poliamid, ki ga strjuje UV svetloba. Prednost teh kosov je v tem, da je gostota materiala večja, da so zelo homogeni printi, da so detajli izredno dobri, vidni in da je kos fleksibilen. Hkrati pa tudi visoko temperaturno odporen, do cirka 185 stopinj. Multi-Jet Fusion tehnologija je odlična izbira za izdelavo funkcionalnih, kompleksnih kosov večjega števila, saj je proces izdelave hiter in izredno učinkovit. Prva tehnologija, ki omogoča barvne printe iz poliamidnega materiala, je prav Multi-Jet Fusion. In prednosti teh tehnologije je, da so kosi izredno primerni za vsa področja, od medicine, zobozdravstva, za tehnično zahtevne kose in za predstavitvene kose. Vkolikor imate kakršnokoli vprašanje, nam pošljite vprašanje na mail info@kemec.si in z veseljem vam bomo odgovorili. V naslednjem tednu vam bom predstavila tehnologijo SLA stereolitografijo.